Pozdravljeni v okviru parlamentarnih volitev 2008. Današnji sogovornik je Darko Kranjc, predsednik stranke Mladih Slovenije, ki na volitvah nastopa na skupni listi Slovensko ljudsko stranko. Če začnemo najprej malo bolj lahkotno, na rekovajih, vprašanje o Gruziji oziroma Kosovo. Po vašem mnenju, kakšna bi morala biti slovenska zunanja politika? Ali bi se morala podrejati neki svetovni zahodnim političnim polom ali ne zastopa neko načelno politiko, ki upošteva predvsem pravo? Ja, pri takih primerih gre za različna dejstva, treba je imeti pokončno držo, ne popuščati lobijem. Dobro vemo, da pri večini teh primerov, tako Kosovo kot tam v Gruziji, Osetija in Abhazija, gre za neke vrste dva močna manevra, eden je bolj strani zahodnih družb, drugi pa z Rusije. In že v primeru Kosova je mogoče Slovenija odigrala malo nerodno. Čeprav po drugi strani verjamem, da imamo gospodarski interes v Kosovo, je treba imeti gospodarski interes tudi vedno pred očmi, tudi v Srbiji verjetno, ne? Toliko večji. In ni neke preračunljivosti, seveda treba braniti demokracijo, pa vse eno, če nimaš nekih točnih podatkov, argumentov, je težko govoriti. In mislim, da to res diplomacija bi lahko take stvari reševala že prej. Kolikor vem, je tudi naš zunanji minister, ko je bil v vodstvu OSEA, imel tam sestanke, izgleda, da ni dovolj dobro se pogovoril z lokalnimi oblastmi. Dobro. Če greva malo bolj k teoretičnim, konkretnim, zunanja politika, ampak če gremo na našo, predvsem na vašo stranko in na ime vaše stranke, najprej okvirno, kakšna je starost vaših članov, kandidatov na teh parlamentarnih volitvah? Zdaj v stranki Mladih Slovenije nimamo samo mladih članov, imamo članov vseh generacij, trenutno najstarejša članica je tudi preko 90 let, drugače pa od 18 let naprej, ko so lahko ljudje v strankah. V preteklosti smo imeli tudi mlajše z privolitvijo staršev. Sedaj imamo populacijo večino tam med 25 in 40 let, seveda so mlajši in starejši. Kar se pa tiče naših kandidatov, tokrat kandidiramo z skupno kandidatno listo z Slovensko ljudsko stranko. Imamo kar nekaj mladih kandidatov, če začnem pri 27 letih, dva sta stara 27 let, potem 28, 30, 32. Da imamo kar širok spekter kandidatov po starosti. Seveda so pa kandidati stranke Mladih Slovenije tisti, ki so verjetno eni najmlajših. Dobro, če se najprej na kratko sredotočite na vaš program, kako se razlikuje od ostalih političnih strank, zakaj stranko mladih in ne namesto koga drugega? Ja, gledajte, prvi podarek je vsekakor na mladih. Na mladih bazira večina naših tem, v preteklosti je, seveda smo sedaj politiko v zadnjih letih zelo razširili v svetovno evropsko zeleno politiko, vendar na področju mladih je edino stranka Mladih Slovenije dajala konkretne predloge rešitev takrat, ko smo bili v parlamentu. Govorim na primer o znižanju obdavčitve za stanovanja, zakon o subvencioniranju študentske prehrane. Tudi takrat smo že imeli predloge za reševanje dijaške prehrane. Tako da na področju študentov in tudi zaposlovanja mladih, pa potem stanovanja in mladih družin, na primer sedaj brezplačni vrtci za vse otroke, to so ideje, ki smo jih v stranki Mladih Slovenije spremenili v zakon. Žal zakonov večje stranke niso podprle in tu vidim tisti deficit ostalih, ki vedno govorijo, ja, na mladih svet stoji, vse bi pa radi odločali stari za mlade, ki verjetno niti teh potreb mladih toliko ne poznajo. In jaz si želim, da bi več mladih ljudi participiralo pri odločevalnih procesih. Tam se stvari potrebno spremeniti. Dobro, ravno to bi bilo naslednje vprašanje. Kako vi razumete pozicijo mladega človeka v politiki? No, vse zadnje je mladostno obdobje, to govorimo od konca najstniških do začetnih 30 let, kot obdobje oblikovanja osebnosti in verjetno tudi političnih pogledov. Ali je potem mlad človek v teh letih, ki vstopi v politiko, ali se poskuša umestiti v neko politično področje ali ima preprosto neko novo, nov smer pogled, predstavlja neko avantgardno politiki nove poglede?
Ja, točno to in mislim, da je točno to dodana vrednost stranke mladih tudi. Imamo en avantgardni pogled, vedno smo proaktivni, imamo ideje, za katere drugi reče, ah, to pa ni možno, ne? Če potem prav te ideje čez 2-3 leta oni uresničijo. In zdaj lahko se vprašamo, a ni možno zaradi tega, ker ne želijo, da bi si te zasluge pripisovala potem stranka mladih, ali pa zato, ker res takrat ne verjamejo, da je možno in jih časoma z našimi argumenti prepričamo. Konkretno gre na primer za brezplačne vrtce za vse otroke. Najprej ni možno, ni mogoče, ni denarja. Sedaj vidimo, da neki pavšalni povzetki tega zakona že grejo skozi za drugega in tretjega otroka, če sta hkrati skupaj vrtcu. Potem recimo ukinitev vojaške obveznosti. To je stranka mladih predlagala, so rekli vsi nemogoče. Čez 2 leti je to bila realnost. Tudi stranka mladih Slovenije je bila edina, ki je bila proti NATO. Tako da mladi imamo nek svoj način razmišljanja, tudi delovanja. Žal pa se premalo mladih odloča za delovanje v politiki in v teh procesih odločanja biti zraven. Prvič, verjetno niti ne dobijo dovolj priložnosti in drugič, glede na vso to podobo politike, negativno in javno mnenje in tudi vse te sporočila, ki prihajajo v javnost preko medijev in tako ali drugače preko politiko, mlade distancirajo od politike. Želijo biti kljubovalni do politike in tudi mi verjetno, jaz sam in še moji kolegi smo bili nekoč tako, vendar potem vidiš, da če nisi zraven v odločevalnih procesih, potem tisto negodovanje ne koristi, negodovanje zunaj po parkih ali za šankom ali kjerkoli v kaki družbi. Vse to kritiko je potrebno preliti na volilni listič. Takrat bomo dosegli spremembe, če bodo nezadovoljni ljudje šli na volitve. Tako. Kaj pa vaše eventualno sodelovanje z ostalimi podmladki? Ali obstaja, ali dejansko delujete mimo sebe, delujejo podmladki pač samo v okviru svojih lastnih strank? Ja, glede, stranka Mladih Slovenije je suverena, samostojna stranka, ima tudi svoj podmladek, Gibanje slovenske mladine. Preko tega podmladka smo želeli sodelovati v preteklosti z ostalimi podmladki, nekako se to sodelovanje ni ravno posrečilo. Tudi pri nekih projektih pri Uradu za mladino je celo šlo za nek bolj interesni boj med samimi podmladki in na ta način pač žal se izgublja ta dodana vrednost mlade generacije, ki bi lahko kot ena aktivna kritična generacija z kritičnim mnenjem skušala zadeve spremeniti. Seveda pri političnih podmladkih gre pa bolj za to, da nekako sledijo svojim matičnim strankam in na področju mladih te stvari skušajo uresničevati. Zdaj tu jaz verjamem, da bi bila tudi tista ideja, ki je stranka mladih že pred 6 leti predlagala, da bi mladi z 16 leti dobili volilno pravico na mestu. Vendar Slovenija, ki se ima tako za napredno, o tem ne želi govoriti, ker to ni možno, ker so mladi premladi, da bi lahko odločali, čeprav pri 15 letih dobijo opravilno sposobnost in tudi lahko začnejo delati. Je potrebno vedeti, da so nas prehiteli. Ne? Tudi Avstrijci, ki jih imamo drugače včasih malo za nazadnjaške, vsaj v javnosti se tako izražajo ljudje, pa vidimo, da nas Avstrija in vse ostale države po levi prehitevajo z 16-letniki volilno pravico. In jaz verjamem, da v naslednjem mandatu moramo to spremeniti in kakšne internetne volitve približati politiko in odločanje mladim. Dobro. Nič. Pojdimo na mogoče vašo zeleno politiko. Ste ustanovna članica Evropske zelene stranke. Tako. Kaj vam predstavlja, mislim, kako si predstavljate izzive v podnebnih spremembe v porabi fosilnih goriv in tako naprej? Mislim, te osrednje teme, v katerih, katera postaja danes? Ja, smo v obdobju, ko nam narekujejo tempo življenja podnebne spremembe. In to se bo dogajalo vsak dan konkretneje. Stranka Mladih Slovenije že 5 let deluje pod okvirjem Evropske zelene stranke in tudi letos aprila smo v Ljubljani priredili Svet Evropskih zelenih, kjer je sodelovalo 250 delegatov iz 39 držav. Na ta način med sabo razširjamo znanje obzorja, imamo strokovne panele, imamo tudi strokovne okrogle mize, seminarje, na katere gremo v Evropski uniji in širom tudi sveta. V Braziliji je bil kongres globalnih zelenih. Na ta način je ozaveščanje v zadnjih 20 letih doseglo tudi druge vrhove politike in javnega življenja.